Pred Ljubljanskim magistratom je potekal že 16. veliki shod za zaščito pitne vode. Z velikim veseljem povem, da je voda čista, kljub temu, da je Zoran Janković napovedoval že pred enim letom, da bo po kanalu C0 zagnal 3 milijone litrov, poslušajte, 3 milijone litrov nevarnih kanalizacijskih odplak vsak dan. Spomnimo, v oktobru jim je zopet uspelo braniti ljubljansko pitno vodo pred Jankovićevo zastrupitvijo. Preprečili so, da bi župan do konca zgradil in zagnal nevaren in nezakonit kanal C0. Če našega poguma, vašega ustrajanja, pritiska na vse inštitucije ne bi bilo in ne bo, bodo naši vnuki v naši zanamci ostali brez pitne vode. In takrat vam povem, da nam tudi vesoljska tehnologija Goloba, s katero zavaja Organizacijo Združenih narodov, ne bo pomagala. In kaj je novega? Vlada Roberta Goloba je na Jankovićevo izseljevanje izdala odločbo, s katero neposredno krši odločitev upravnega sodišča, da mora pristojni državni organ ponovno vsebinsko odločiti, ali je za nevaren in nezakonit kanal C0 potrebna presoja vplivov na okolje in okoljevarstveno soglasje. Se pravi, pravna bitka teče naprej, ampak rečemo lahko sedaj, da je od te odločitve vlade Robert Golob aktivno soudeležen pri poskusu zastrupitve čiste pitne vode, ki jo pije več kot 400 tisoč ljudi. Agencija za okolje je namreč leta 2015 in 2016 nestrokovno in nezakonito odločila, da za kanal C0 presoja vplivov na okolje ni potrebna. Upravno sodišče pa je letos marca odločilo, da je pritožba, ki je bila vložena, utemeljena in da mora pristojni državni organ še enkrat vsebinsko odločiti, ali sta presoja vplivov na okolje in okoljevarstveno soglasje potrebna. Vlada Roberta Goloba je odločila, da se pritožba zavrže, ker da ne bi bilo pravnega interesa za pritožbo. Odvetnik lastnikov zemljič, gospod Golob, je leta 2020 uložil pritožbo na sklepe Arsa, da za kanal C0 ni potrebna presoja vpliva na okolje in okoljevarstveno soglasje. Te sklepe je Agencija za okolje izdala leta 2015 in 2016. In potem seveda je najprej Arso, potem pa Ministrstvo za okolje zavrnilo to pritožbo kot nedopustno, ker da ne bi bilo pravnega interesa. Potem je šel odvetnik Golob na Vrhovno sodišče in poslušče, kaj je odločilo Vrhovno sodišče. Vrhovno sodišče je odločilo, da je pritožba v tem postopku možna. Ker se v avstrijskem Celovcu niso pravočasno uprli in zaščitili pitne vode, imajo že več kot en mesec zastrupljeno vodo in če dalje več ljudi s črevesnimi težavami v bolnicah in zdravstvenih domovih. Koliko ste lahko na Pop TV ali pa RTV Slovenija o tem slišali? Nič. A veste, zakaj niste slišali? Zato, ker se bojijo, da bi ljudje hitro povezali zastrupitev vode v Celovcu z zastrupitvijo vode v Ljubljani. Zato niste smeli o tem nič vedeti, ampak Celovčani so en mesec morali piti vodo iz plastenk. In veste, kaj je to zanimivo? Še ena usporednica z Ljubljano. Do danes, tudi po enem mesecu, ne vejo, od česa je bila voda zastrupljenja, kaj je bil vzrok zastrupitve. To v Ljubljani in Sloveniji še lahko preprečimo. Zato je princ na shode v Ljubljani pozval ljudi iz vse Slovenije. Naslednji shod bo 18. novembra na znanem kraju ob znanem času. Torej ob 14.30 pred Ljubljansko mestno hišo.